Ne vem, kaj sem človekom. Napade naju je in prije za roke. Mislim, da naju je hotel ropati. Morda je obseden. Hudi duh, v imenu Jezusa Nazarečana, ti ukazujeva, pojdi ven iz njega. Šel je stran. Kaj ne? Zdaj sem spet jaz. Svoboden sem. Wow, neverjetno. Hvala vama. Prosim, povejta, kako sta to naredila? Mi dva nismo zaslužen za to. Ozdravite Jezus Nazarečan, sin živega Boga. Mi dva sva se omolili v njegovem imenu. Slava Jezusu. Velika so Božja dela.